Darko, da se pa ti navadil tablice uporabljati. Pa se veš, da to ni prenosni kuhalnik, ne? Kaj pa gledaš, kakšne žgačkljive kuharske filmčke, ne? Poredne gospodinje dajo kocko govejo juho. Ali si ti tak bolj klasičen tip za pasulj na vroči pločevinasti piksni? No, sve te čist razumem. Ej, zakaj imaš pa enega strica na barki? Mislim, samo vprašam, nič ne psojam. Ker je to naj današnji gost, stari. Aja. Živijo, jaz sem Vinko Moškarc. Vinko, the best ime, eno mojih najljubših, poleg Štefana, seveda. Vsakič, ko slišim kakšnega od teh žen ratam. Ja, pa kaj, sorry, sam povedi. Dej naprej. Predstavnik kluba PLK Koper, športno ribolovno društvo Koper. Društvo je med starejšimi na obali. Ukvarjamo se z tekmovanji. Sam sem tudi bil član slovenske reprezentance. Tekmovanja potekajo na morju. Ribiško društvo, the best ideja. Tudi jaz bi se mogel član, ta? Furaš tisto ribiško palco, brigate za vse. V društvu skrbimo tudi za okolje, ko imamo akcije s potapljači, kjer se pobira nesnaga iz morja. In pri tem pomagamo tudi ribiči, ki pobiramo z obale, razne najlone, vrečke. Tako da vsako leto se udeležujemo, tudi imamo vsako leto čistilno akcijo v morju. Smo tudi člani zveze, športna zveza za ribolov na morju, v kateri delujemo tudi, bi rekli, ekološko in vse, kajti borimo se tudi, kajti vemo, da naše morje je dokaj izropano. A ja, dejansko ti ribiči ful delajo na teh ekoloških zadevah. Veš kaj, mogoče se pa vse ne bi v članu, se zdi kar naporen pa velik dela. Mm-hmm. Ampak to, kar je rekel glede izlova, to ima pa prav. Čist prav, vse smo izlovili, vse, nič več ni ostalo. Borimo se tudi že dve leti sedaj, da bi prekinili izlov cipljev v Portoroškem zalivu, kajti vemo, da cipljev v zalivu ni več. In ko lovijo te ciplje, lovijo samo orade, ki bi se morale drstiti, pa jih oni polovijo. Mislim, da delajo veliko škodo ribolovu. V tem obdobju se tudi pojavijo manjše tune, v navednicah manjše so od 40 do 70 kil, ki so v velikih jatah, ki jih je tudi do 50, tudi do 100, jih je v jate. Pri nas ribolov tune je prepovedan, ker je pred leti ministrstvo ni sprejelo zakona, ki ga je postavljala Evropska unija in nismo dobili kvote. Žal škoda, da ni tega, kajti če bi imeli tudi izlov tune, to bi tudi bilo dobro za turizem, saj vemo, da tuno ujet in jo potem na ta način prodati karto in vse to je vse skupaj nekaj prinese. Ne? Aha, čak, če razumem. Ciplov ni, pa jih lahko lovimo, tune pa so, pa jih ne smemo loviti. Prej smo počasih kar malo zblojeni. Ja. Kaj, a v kuhanju no pa nič povedal? Veš kaj, ta stres bi se pa mogel spoznati na te stvari. Po mojem bi on lahko odgovoril na večno vprašanje ribe kuhne. A je riba najboljša, kaj je? Pečena na žaru, na ponvi, v pečici, izpod peke, v foliji, kuhana, poširana ali kratko v suši varianta? A veš, da dejansko je odgovoril na to? Poglej. Imamo divje ribe in gojene ribe. Ne? Če bomo jedli brancina, jaz mislim, da malo kdo bo prepoznal med gojeno in divjo ribo. To so že študije in to. Medtem ko za orado pa bom trdil, da je pa velika razlika. Predvsem v obliki. In po obliki vidimo, katera je boljša in tudi meso je boljše od divje orade kot pa od gojene. Po mojem, za moj okus, dobra lešo riba je zelo dobra. Samo kaj čmo, ne? Če riba je dobra, je dobra. Spoh, če je sveža, bo bila dobra in na žaru in na lešo. Ja, vse to je pa dober povedal. To je to. Če riba sveža, je pa sveža. Ali kukar je sam povedal, če je dobra, je dobra. Tak ta prav koperski zen odgovor. Pa še dobro zveni. Če zveni, zveni. A ti to mene malo hecaš. Veš kaj, pust peva kuhati, sem že malo lačen. Če si lačen, si lačen. Darko, resno. Če si resen, si resen. Darko, ne biti otroči. Če si otroči, si otroči.